Predstavljam vozilo Volkswagen Tiro, ki je 175 tisoč preloženimi kilometri. Zada levo, vzmeti blažilnik, v odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana, zada desno, vzmeti blažilnik, v tehnično brezhibnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja desni, ker na levi strani sta nepoškodovane, spredje je levo, roka, ročniki, manšeta, predmetenje, v odličnem stanju, zaščite podvozja je nepoškodovana, spredje je desno, roka, ročniki, manšeta, predmetenje, v odličnem stanju. Odbivač spredaj, brez praški, brez poškod. Platišče, spredje levo, nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila, prag na levi strani vozila brez praski, brez poškod. Platišče, zadaj levo, je nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila, zadnji odbivač, brez praski, brez poškod. Platišče, zadaj desno, je nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila, prag na desi strani vozila, brez praski, brez poškod. In še platišče, spredje desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.